Drage državljanke in državljani, za nami je najbolj zapleteno leto vladanja v vseh 30 letih samostojne Slovenije. Spopad z epidemijo v našem težavnem političnem kontekstu je bil najtežji izziv, s katerim so se soočile naše generacije. Kot vse druge države smo se tudi mi lovili v spopadu z zdravstveno in ekonomsko krizo, ki je na kolena spravila ves svet. No, kljub vsem težavam in nekaterim spodrsljajem je naš zdravstveni sistem zdržal težke preizkušnje, naše gospodarstvo pa ohranilo kondicijo za hitro okrevanje. Epidemija pa je tudi svojevrstna preizkušnja za našo družbo in še posebej za politiko. Zato smo sodelovali v vladah z levimi in desnimi, saj tako razumemo vlogo političnega centra, ki skrbi za ravnotežje in rezultate. Vztrajali bomo dalje, saj verjamemo v možnost sodelovanja in povezovanja na vkljub vsem razlikam, ki so za odprto in demokratično družbo normalne. V letu do volitev nas čaka še veliko dela, posvetiti se moramo gospodarskemu okrevanju in okrevanju naše družbe, izboljšanje naših odnosov, premagovanje utrujenosti in malodušja, ki nas je zajelo. V Stranki modernega centra se bomo osredotočili na zagotavljanje razvoja za vse regije. Povsod želimo ustvariti pogoje, da bodo mladi v svojem domačem kraju ustvarili družino, dobili dobro službo in razvijali svojo kariero. Zato bomo gradili infrastrukturo, odpirali nova delovna mesta in zagotavljali kakovostne javne storitve po celotni državi. To je bistvena rdeča nit našega programa za okrevanje po epidemiji. Prosim tudi opozicijo za premislek in za skupno prizadevanje za ta temeljni cilj. Zato naj bo glede tega vidika prihodnje leto boljše od preteklega.